Čau vsi, nik tukaj. Dobrodošli v nov video. In kot vidite, bomo danes igrali Happy Room. In zdaj manj glih sem, prejem sem začel snemati, sem postavil takole in bomo probali rekord podreti. Vidimo, če nam uspe. Uf. A bo to rekord? Ajde, imamo to. Rekord. Jaz mislim, da je čez rekord šlo. Poglejmo. Ja, bil je nov rekord, dobro. Zdaj pa vse spucat. Zdaj pa deal 1000 minigun damage. Pa bomo naredili kar tole zdajle. Imamo minigun, bomo... Čak, ga lahko jaz nad... Ne. Ga lahko jaz nadgradim, da mi bo dal... Da ga lahko na tla postavim. Ne, ne morem ga. Eh, pa pa tu. Pa bom pa tako probal. Ne. Upam, da bo to deloval. Tlele damo še tele jumperje. Ok, to dela ful malo damage, ne vem, če bo to deloval. Ok, na polovici smo že. Ali pa bo deloval, sej. Evo, naredili misijo. V easy. Bum. Ok. Keep a lock in the air for 15 seconds with a minigun. Ok. To moram dati pol minigune na tla. Čeprav tole bo zelo čuden, ker kako lahko letiš, ker te iz miniganov strelajo. Sem pogledajte to. A je to normalno, da tako letiš? Meni se to ne zdi normalno. Leti! Ah, premalo miniganov, še več. Tle še enega, pa tle enega. Upam, da bo zdaj ratel. Ajde, minigani, držte ga v zraku. Ajde, še malo. A mogoče dve misije naenkrat naredil? Če se mi nove minigun izrabil. Ja, dve misije, to. Kaj to ga dejansko ne dosežejo? Oh my god. Ok. Place a weapon on a block. Easy. Rabiš tole kocko. Po pa ne vem, lahko daš shotgun gor. Evo. On da še tle shotgun. Kaj rem, deal 1500 x damage. Ok. Veliko akse. Čakaj, jaz jih sploh imam. Oh shit, jaz sploh še nimam axel. Pa pa bomo to drugi. Use free maces. Ok, to bi bomo mogli nekako tako narediti. Pa pa daš to, ne vem, not. 1, 2, 3. Ne, a, dva sem dal not. Kaj ga lahko dam? Ok, tako. Upam, da bo to delal. Ok, to ne dela. Tlele manjka še ena žaga. Tako. Mogoče bo zdaj delal. Dva. Mace. Še malo to. Lično. Ok. Use free maces. Je pa nisem to prej naredil, no. Cut off his main branch with an axe. Odrezati mu moramo glavo z axe-om. Veš, pa bo treba rekord narediti. Koliko sem rekel, že verjetno, pa bom še enkrat povedal, dok verjetno so mine najboljše za rekorde. Pa še tle na tleh. Ne vem, saj meni se zdijo. Pa damo tle eno kocko. Pa ne vem, lahko damo shotgun. Tako.
pa ne vem, še te jumperje, še to kaj pomagalo. No, se ne vem, kaj delam. V glavnem, čudaško delam. Upam, da bo to dosti za rekord. Kva ga tovčejo. Kako je ta človek to lahko pri... O, dobili smo X, pa še kva monster, pošasti. Nisem vedel, da so v tej igrci tudi pošasti. Ok, zdaj imamo X. Aha, tukaj je. A ja, to imaš prav v obe smeri. Ja, kjera pa je v kjero? Aha, ta je v to. Dajmo pa tukaj. Čakaj malo, to moraš, ne, to moraš te ekse nad, a ja, nadgraditi hram. Ne vem, če bo to dost. To definitivno ne bo dost. To naredi ful premalo. Ok, to bomo pa očitno mogli kasneje, ko bomo imeli. Probimo zdaj to use free maces. Kaj pa, če ne vem, jih dam 1, 2, 3. Pa dam tlele jumperje. Pa deska. Napiti se to. To je dober. Dej ga gor. Ena je že. Še dva. In te druge tudi. Ta tretje pa na polovici. Kva ga je odbil. Ok, zdaj smo dobili enko. Bomo nadgradili zdaj letale X. Two blades. Ok, dve rezilina. Sam to po moje še vedno ni dost. No, lahko probamo. Samo jaz sem 100%, zato ni dost. Zdaj pa v levo smer. On pa v levo dom. Kaj dam lahko klele, da ne bo mi vmes padel? Kaj pa, če dam žakce, ko so kar... Ah, nimam dost narja. Ma neč... Ne vem, no, mislim, da imam še premalo narja za to misijo. Dejansko ni padel gor. Še ta lepo izkus. Ja, klej bi rabil imeti te jump pede, sem nimam dost narja. Da, to bo to za današnjo epizodo. Hvala, ker ste me gledali. Če vam je bil ta video všeč ali pa če vam je nasploh moj kanal všeč, pritisnite like pa naročite se tudi. Zaenkrat smo na 23 naročnikih. A bi lahko prišli do konca tega meseca do 50. To bi bilo res zelo super. In ja, lepo se imejte in adios.